Nedvomna zmagovalka lokalnih volitev v Novem mestu je lista Gregorja Macedonija, ki ima kar 10 svetnikov. Svoje konstruktivno sodelovanje pa obljubljajo tudi drugi izvoljeni predstavniki volivcev. Projekti so znani, vsekakor bo debata zanimiva in je pričakovana, da bo zanimiva. Zanimajo nas mnenja najširšega kroga ljudi in upamo, da bodo naši sosvetniki to nalogo v naslednjih 4 letih dobro opravili. Sama si bom prizadevala za tako delo. Podpiral bom vse konstruktivne predloge, pomagal bom, da se čim več zadev spele. Kadar bom pa menil, da zadeva ni ustrezno pripravljena, bom pa to tudi povedal. Siguran je naš namen, da podpiramo dobre projekte. Opozarjali bomo na nepravilnosti, če jih bomo ugotavljali. Si pa želimo nekega konstruktivnega sodelovanja. Gregor Macedon je premočno zmagal že v prvem krogu, kar ga zavezuje, da nadaljuje začrtano delo, pravi. Mislim, da so volivci izrazili zelo jasno voljo, da se ta razvojna zgodba iz zadnjih 4 let nadaljuje tudi v naslednjih 4-letnem obdobju. Mi bomo nadaljevali z začetimi projekti, veliko bo poudarka predvsem na prometni infrastrukturi. Probali bomo zajeti vse generacije in vključevati čim večje število občank in občanov. Zadnje obdobje je v dolenjski prestolnici zagotovo zaznamovala obnova mestnega jedra, v novem mandatu pa se bodo posvetili enakomernejšemu razvoju celotne občine, dodaja.